Možgani na dlani. Neuron pred mikrofon. Dobro jutro, dragi ljubitelji možganov. Kako ste kaj s tujimi jeziki? Danes jih bomo primešali v zakladnico znanja o njih in možganih, kajti pred časom nam je pisala poslušalka Manca. Takole pravi. V čem tiči razlog, da je naše bralno razumevanje tujega jezika veliko večje od zmožnosti govorjenja? Ne nujno, vendar pa se to rado zgodi. Morda v tem, da smo pri branju veliko bolj pasivni kot pri govorjenju, kjer se lahko zgodi, da nekako umanka aktivna prevezava med mislimi in njihovim udejanjanjem v govoru. Kaj se zgodi v možganih, da nas zmanka, kljub temu, da besede sicer logično prepoznamo ob branju ali poslušanju? Zavihamo nevrone in na iskanje odgovorov. Zato pa gremo v Leipzig, na inštitut Maxa Plancka za kognitivne in možganske znanosti, kjer deluje dr. Alfred Anwander, ki se je res prijazno odzval na moje povabilo za sodelovanje in pomoč pri iskanju odgovora, ter takole najprej delil z nami svoja možganska čudenja. The most exciting things are always the things you're working on. Seveda je ponavadi tako, da se ti zdijo najbolj vznemirljive prav tiste reči, ki jih raziskuješ. Ker se jaz ukvarjam s procesiranjem jezika, lahko rečem, da je zame najzanimivejša stvar prav to. Jezik je tisto, kar nas dela ljudi. Večina živih bitij ima možgane in veliko živih bitij zmore kompleksne stvari, ampak samo ljudje procesiramo jezik na način kot ga. Zato mislim, da je zame najbolj navdušujoča stvar pri možganih prav jezik. Zakaj torej, ko se lotimo učenja tujega jezika, traja dlje, da aktivno spregovorimo, ko da beremo in poslušamo, kar je opazila tudi poslušalka? Seveda to lahko opazimo vsi in je dejansko izjemno zanimivo vprašanje, ki se ne dotika samo učenja tujega jezika. To lahko opazimo že, ko se otrok uči govoriti. Že zelo zgodaj lahko loči med različnimi zvoki, pozneje razume besede in stavke, a kar kakšno leto ali več traja, da pove prvo besedo in še veliko dlje, da pridevnike poveže samostalniki in začne zlagati stavke. To ni samo zato, ker se morajo najprej razviti mišice obraza in jezika, ampak se morajo tudi možgani naučiti, kako ustvariti te glasove, besede in stavke. To je seveda veliko bolj kompleksna reč, kot je poslušanje in razumevanje jezika. To velja tako za materni jezik, kot tudi za tuje jezike. Da spregovorimo, moramo priklicati besede, jih pravilno postaviti v vrstni red, upoštevati slovnična pravila in vse skupaj ustvariti. Ta proces je mnogo bolj zapleten kot le prepoznavanje besed, ki jih slišimo in razumemo. Tudi tu seveda obstajajo razlike med posamezniki, ki jih zdaj dr. Alfred Anwander skupaj s kolegi veliko bolj razume, tudi ko gre za nevrobiologijo. The language is processed in different parts of the brain. Jezik je procesiran v različnih delih možganov, ta omrežja pa so povezana s tako imenovano belo možganovino. Procesiranje jezika povezuje različne predele možganov, od senčnega režnja do parietalnega režnja in čelnega režnja. Ta omrežja morajo sodelovati in če se želimo naučiti jezika, pa naj bo to prvi ali tuji jezik, morajo nevroni v teh omrežjih med seboj komunicirati. Ko gre za drugi jezik, se povezave spreminjajo, kar imenujemo nevroplastičnost. Kaj pa, če se nam zgodi, da smo nekoč recimo portugalščino solidno znali in tudi že lepo govorili, potem pa kar nekaj časa nismo imeli stika z jezikom, ne govorili, ne brali, ne poslušali in se zdi, da je znova težje začeti. So our brain is adapting every day. So like every day, like our brain is changing. Naši možgani se vsakodnevno prilagajajo in spreminjajo. Če se naučimo tujega jezika in ga uporabljamo, tudi naši možgani optimizirajo to govorjenje. Če pa zaradi različnih razlogov nekaj časa ne uporabljamo jezika, bodo možgani svoje vire uporabili za druge stvari.
Omrežja za ta jezik pa bodo nekako v mirovanju, a še vedno na voljo. Prav zaradi tega bomo potrebovali nekaj več časa, da se ponovno vrnemo na prejšnji nivo, a ne toliko kot na samem začetku. Gre seveda za primere, ko res naredimo daljši premor, a v večini primerov velja, da ko se zares naučimo jezika, zlasti zgodaj v življenju, potem je močno usidran v možgane. Is this fingerprint somehow in the brain? Možgani na dlani. Dr. Alfred Anwander, naletela sem tudi na aktualno raziskavo, v kateri ste raziskovali, kako jezik spreminja naše možgane, in sicer na primeru sirskih beguncev v Nemčiji. Exactly, so in our work we were interested how Natanko tako. V raziskavi smo preverjali, kako učenje tujega jezika spreminja procese v naših možganih in zlasti, kako se učenje tujega jezika pri tem razlikuje od maternega jezika. Vemo torej, da pri procesiranju jezika sodelujejo različna omrežja, ki morajo biti med seboj povezana, a vsak jezik ima svoje značilnosti in posebnosti. Pri nekaterih jezikih je denimo slovnica zelo kompleksna, pri drugih, kot je angleščina, malo manj. Na drugi strani pa je besedni zaklad lahko zelo bogat. Možgani se morajo torej privaditi na vse to. Da bi to preučili, smo k sodelovanju povabili skupino arabskih govorcev. Ker je v tistem času v Nemčijo prišla velika skupina sirskih beguncev, ki so se zanimali za učenje nemščine, smo jim lahko ponudili prav to. Ob tem pa smo podrobno spremljali njihovo učenje in spremembe v možganih. To smo preučevali s pomočjo slikanja s FMRI. To skeniranje smo opravili na začetku, med in po koncu učenja, to je bilo po 6 mesecih. S pomočjo podatkov, ki smo jih dobili, smo želeli preveriti, kaj se dogaja s povezavami v področjih za jezik v obeh možganskih poloblah. Glavna področja za jezik so v levi polovici možganov, vemo pa tudi, da pri učenju tujega jezika pomembno podporo prispevajo področja v desni. S pomočjo raziskave smo res opazili povezave zlasti v desni polobli, ki ni tako aktivna pri prvem jeziku kot pri drugem. Dr. Alfred Anwander je z nami v možganih na dlani in učimo se o tem, kako se učimo tujih jezikov. Še k aktualni raziskavi, v njej so ugotovili, da so spremembe v povezavah opazne po polovici celotnega učenja, torej po 3 mesecih, pozneje pa gre za veliko utrjevanja, kar pomeni, da se procesi avtomatizirajo. Če so si jeziki podobni, recimo nemščina in nizozemščina, je tretji tuji jezik lažje osvojiti, kljub temu, da lahko kakšne besede človek tudi pomeša. Zdaj pa k temu, kako so oni vzeli možgane na dlan oziroma pogledali v njih. Funkcionalno magnetno resonančno slikanje, ki ga recimo vidite v filmih, ko ljudi dajo v posebno glasno komoro, kjer morajo biti pri miru, smo že omenili. Our technique used a method which is called diffusion weighted MRI or DTI also sometimes. Poleg FMRI, ki ste ga omenili, smo uporabljali metodo, ki se imenuje difuzijsko magnetno resonančno slikanje, pa tudi električno tomografijo. Pri tem ne dobimo samo anatomske slike možganov, ki kaže sivo in belo možganovino, ampak so slike zelo natančne in lahko opazujemo, kako je tkivo razporejeno. Predstavljajte si, da imate leseno mizo in na njej lahko vidite brazde oziroma različne strukture, pa tudi nekakšne črte. S to metodo zmoremo podobno. Videti tudi usmerjenost možganskega tkiva in slediti vlaknom, ki nam pokažejo, kateri deli so povezani in kako močna je ta povezava. We can somehow follow those fibers, these neural fibers, in order to see which areas are connected. And how strong is this connection between the different areas? Tako kot se naše mišice krepijo, če vadimo, se krepijo tudi povezave med možgani, če jih ponavljamo in utrjujemo. Z novimi metodami pa torej nevroznanstveniki dobivajo vedno bolj poglobljen uvid v dogajanje med učenjem tujega jezika. Dr. Alfred Anwander.
So of course we want to know like how language is processed in detail and how. Želimo si podrobno razumeti, kako možgani procesirajo jezike in kako je s tem pri drugem, tujem jeziku. Ena od stvari, ki nas zanimajo, je, kako se lahko drugega jezika učinkoviteje naučimo. Želimo si tudi, da bi lahko na to vprašanje odgovorili bolj personificirano, torej prilagojeno posamezniku, da bi jim glede na njihove značilnosti lahko svetovali, kako naj se lotijo učenja. A to je za zdaj še znanstvena fantastika. Zelo zanimivo je tudi preučevanje, kako različni materni jeziki pustijo različne odtise v možganih. Ko se rodimo, smo se sposobni naučiti katerega koli jezika sveta. Ampak, ko se enkrat naučimo jezika, recimo slovenščine ali nemščine, se naši možgani na to prilagodijo in se različno omrežijo. Radi bi ugotovili, kako te spremembe vplivajo na naše zaznavanje okolja, kako razmišljamo, osmišljamo in kako jezik vpliva na to. Kako pa to, da recimo Italijani ne znajo izgovoriti črke H? Mi pa seveda le težko oblikujemo kakšne glasove iz drugih jezikov. Exactly, so this is a very, very interesting phenomena that like. Drži. In to je zelo zanimiv fenomen. V veliko jezikih obstaja nekaj, čemur rečemo reduciran zvočni sistem. Ko se enkrat naučimo jezika, ki nekaterih zvokov ne uporablja, jih je pozneje zelo težko zares osvojiti. Klasični primer tega je japonščina, ki ne loči med R in L. Zato ima tudi težave z izgovorjavo. Ta fenomen je zelo jasno povezan s plastičnostjo možganov in tem, kako jih oblikujemo zelo zgodaj v življenju. We need to discriminate this to understand in a certain language these things. Jeziki odpirajo svetove in krepijo možgane. Predstavljajo pa tudi čudovit zalogaj za znanstveno razumevanje, pa tudi pomoč pri učenju tujih jezikov. In če se vrnemo na vprašanje poslušalke, ji lahko kako pomagamo, da čim prej aktivno spregovori. Of course, like it's always a good strategy to concentrate on the task and this will help. Seveda možganom vedno pomaga, če se skoncentrirajo na nalogo, usmerijo svoje zmogljivosti v učenje. Pri učenju tujega jezika zato seveda ne pomaga, če smo pod stresom, saj bomo takrat manj učinkoviti, saj bodo naši možgani obremenjeni z drugimi stvarmi. Prav tako moramo možganom dati čas, da se privadijo na nov jezik. To give like the brain the time to adapt to this new language. Kot še dodaja dr. Alfred Anwander z Inštituta Max Planck v Leipzigu v Nemčiji, na žalost raznolikost jezikov in tudi njihovega preučevanja malo krni dejstvo, da je angleščina marsikje lingua franca. Tako velja tudi za nevroznanost in tudi za najin pogovor. Zato se ob koncu odločim, da ob končni zahvali in pozdravu vseeno okrepimo mrežjam, ki so nekoč trdo delala na povezavah v nemščini. Danke schön und alles Gute aus Slovenien. Vielen Dank und viele Grüße nach Slovenien aus Leipzig. Tschüss. Tschüss. Hvala tudi vam za pozornost in uspešno odpiranje omrežij novih kultur in možganov s tujimi jeziki. Možgani na dlani. Neuron pred mikrofon.